Zračunati moramo limito zaporedja, ki je podano s temle splošnim členom. Ne? Vemo, da tole je naš a z indeksom n. No in zanima nas, kaj se dogaja, ko gre n proti neskončnosti. Se pravi, ko tale n, ko rasteta preko vseh meja. Ne? Predstavljamo si, da bi tukaj ostalo, ne vem, 10 milijard ali pa 100 milijard. Ne? Se pravi, neko zelo, zelo, zelo veliko vrednost. Zanima nas, a obstaja neka limita, se pravi neka vrednost a, kateri se približujejo naši členi. No in če smo mi pozorni v tem primeru, ne, če takole pogledamo, kaj se dogaja s tem našim splošnim členom. Če bomo mi tukaj ustavili nek n, ne, recimo, da ustavimo 10, kaj bomo dobili? Dobili bomo 2 krat 10 je 20, minus 1 je 19 in bomo imeli takole, imeli bomo 19 pod korenom plus, kaj sem rekel, 10, ja, plus koren 10. A ne, in bomo dobili neko vrednost, se pravi, tukaj bo nek x. Če ustavim recimo 100, bom imel kaj? Bom imel 199 plus 100. Če ustavim 1000 namesto n, bom imel 1999 plus 1000. In hitro nam lahko postane jasno, da bomo dobili tale x, ne, se pravi neko vrednost, ki dobimo, vse to lahko izračunate s kalkulatorjem in ta vrednost bo vedno rasla, se pravi vedno večjo vrednost bomo dobili in hitro lahko vidimo, a ne, da tole zaporedje ni konvergentno, se pravi nima te limite, zato rečemo, da je divergentno. Seveda pa lahko to zdaj preverimo tudi grafično in pogledamo, kako se pa res obnašajo ti naši členi, če ustavljamo vedno večje vrednosti sem noter. A ne, tole je naš splošni člen in vidimo, da teli členi naraščajo. Sicer lahko bi kdo rekel, a ne, ja pa takole ne naraščajo skozi z enako stopnjo, a ne, kar je res, ampak vseeno tukaj ne moremo določiti limite. Če bi tole zaporedje prikazali kot neko funkcijo, ne, če bi skozi vse točke zaporedja potegnili neko krivuljo, bi lahko videli, ne, da sicer ta krivulja sčasoma ima vedno manjši naklon, ampak vseeno nikoli ne doseže neke limite. Se pravi, ta krivulja se v neskončnost vedno vzpenja. Se pravi, tole zaporedje vidimo, da je divergentno.